Kako je, ko prideš res na oder, ko se ti odprejo vrata v tisto dvorano? Ja, ta velikanska dvorana, oder, mene je takoj očarala tista voda, ki je okrog odra. Prva misel je bila, da bi bilo res fajn imeti na enem takem odru tudi kdaj kak živ koncert z bendom. Ampak mislim, sama tehnologija, sama ekipa na vseh nivojih je vrhunska in profesionalna in danes, ko so za nami že kar nekaj ur vaj, smo videli, da karkoli smo si zaželeli, da so nam ustregli, čeprav smo bili na momente tudi zelo zahtevni, tako da danes grem res mirno spat, ker vem, da smo do zdaj res maksimalno odnesli od vseh vaj. Slišali smo lahko o vašem perfekcionizmu, recimo, da ste včeraj menjali čevlje, da ste... Ja, to so taki detajli. Da ste spreminjali detajle, kaj je bilo vse? Jih noben ne opazi, ampak jaz jih, ker so to vse stvari, ki vplivajo pač na sam odrski nastop, ne, in kako se lahko predam glasbi. Previsoke pete, na primer, so tudi lahko kdaj ovira, to vse punce veste, ne, ki zdaj to poslušate. Tako da smo znižali za par centimetrov moje pete. Drugače pa smo šli še na enotonsko vajo, da smo res prepričani, da se bomo na odru dobro slišali in počutili. Po 17 letih karijere se lahko človek ustraši takšnega odra, kot ga pričaka recimo v dvorani? Ja, odvisno kak tip je, jaz sem se ga razveselila. Slišali smo lahko že nekaj posnetkov na YouTubu. Kaj je tisto, kar še skrivate? Kaj še skrivam? Ja, v bistvu smo se kar razgalili, ne, kar se tega tiče. Mogoče to, da še malo šparamo z energijo, ne, in da bom najbolj energijski in najbolj v bistvu udaren nastop namenjen prav zadnjemu večeru. In to dodatno recimo prestavo, ne, nam bo zagotovo dodala najprej publika, ki bo v dvorani, potem pa ta občutek, da me res v točno tistem trenutku povsod gledajo. Jaz ponavadi vedno boljše odgovarjam na vprašanja na intervjujih ali pa pojem, če se zadeve odvijajo v živo. Tako da sem prepričana, da bo tudi tokrat tako. Veliko lahko slišimo o vaši tretji roki v flavti, ki je prava atrakcija na Euroviziji. Ampak ni kar ena flavta. Ja, zdaj dosti frulic, ja, raznih je bilo, tudi pri lanski zmagovalki. V osnovi so se vse dobro odrezale, ne, take skladbe. Prav prej smo se o tem pogovarjali, verjetno, ker je to le nek tak severnoevropski, keltski pridih, ne, ki je pa skupen pravzaprav tudi z našo Istro, ali pa z našo slovansko dušo. Flauta, prečna rock flauta plus vokalistka, mislim, da pa tega še nikoli ni bilo v songu. Ta flauta je posebna flauta, dobili ste jo kot darilo? O tem sploh ne govorim, ja. Podaril mi jo je Ian Anderson, to je kralj rock flaute na celem svetu. Ve, da ste na Euroviziji? Ja, ve. Sva si pisala in bo navijal od doma z pladnjem indijske hrane, kot to ponavadi počnem. Halo, indijska hrana na dom in potem cela družina spremlja song. Ko smo že ravno pri družini, zdaj se bo priključila cela vaša družina tudi v Kievan-Havnu. Kakšen faktor je, da imaš nekoga tako blizu lahko ves čas s sabo? Naša družina rada potuje. Za prvomajske praznike so imeli drugačne plane. Potem so se pa le odločili, da rentajo avtodom in grejo na en tak izlet proti severu. Drugi del družine se nam še pridruži, da ne bo nesporazumov na lastno pest in na lastne stroške. Zato, da bodo poskrbeli, da se bomo imeli skupaj fajn in da bom jaz najbolj možno srečna, kot se da, ker sem takšna. Predvsem takrat, ko so oni zmagali. Gremo malo na vašo konkurenco in sicer, če pogledam favorite, lahko vidimo, da so to ljudje, za katerimi stojijo velike založbe, recimo Universal in Sony. Se vam mogoče vam poznati, da nimate
takšne Ja, sigurno se pozna majhnost države, založba, ki dela PR. Vsi veste, PR je dosti pomeni, ne? Tako da zagotovo, ampak tega me ni strah, ker jaz mislim, da smo tukaj tako ali drugače vsi zmagovalci, predstavljamo svojo državo, se družimo in najpomembnejše je to, da lepo predstavljamo državo, da je tudi sama matična država ali vsaj tisti, ki so zame glasovali, ki so zadovoljni in to je po nekih prvih odzivih na tudi moji Facebook strani že opazno v pozitivno smer, tako da sem zadovoljna. Videli smo vas recimo s predstavnico Albanije in s predstavniki Romunije. S kom ste se še družili v teh dneh? Nažalost ne veliko. Imamo danes končno to možnost, da se bomo srečali lahko čisto vsemi. Sistem samega Eurosonga vaj ni narejen tako, da bi bili v istem hotelu, ni narejen tako, da bi obstajal nek skupni prostor, kjer bi se lahko srečevali, tako da danes tale rdeča preproga, končno prvi moment, da še komu stisnemo roko. Drugače pa ja, Romunija, ki so naši sosedje, v sosednjem backstageu imajo svojo garderobo, pa še par drugih, s katerimi smo se srečali na nekaj krajših nastopov in intervjujev. Veselim se tudi torka, ko bomo imeli slovenski večer, čisto vse sem povabila, tako da upam, da se mi bodo tudi tam pridružili. Vaša favoritka ostaja Italijanka ali se je kaj spremenilo v teh časih? Ja, jaz se niti toliko ne obremenjujem s tem, ne poslušam, bom raje to prepustila tistemu prvemu vtisu v živo, ki ga bom doživela na prvi generalki. Mogoče vam takrat vem kaj več povedati. Kaj trema pred prvo generalko? Niti ne. Tisti let z odrom, zvokom in občutkom same dvorane smo prebili, zdaj pa samo še publika, ki nam pa bo tako ali tako dodala še malo vetra v krila.